Tako prav lepo pozdravljeni. Midva sva zakonca Juri pa Janja in prihajava ne z une doline, ampak tam čez nazaj Idrijsko-Cerkljansko hribove Idrijske Krnice. To je 900 metrov visoka taka planota. Prihajava z ene take malo večje kmetije. Se bavimo s sirarstvom doma, pa predelavo mleka, tako da jaz sem zaposlen doma, že kar 10 let, ne še malo več. Sem doma zaposlen kot sirar in delam vse stvari. Žena Janja pa? Ja, jaz sem pa diplomirana medicinska sestra, delam pa v psihiatrični v Idriji. Sem iz take normalne družine. S 5 otrok nas je bilo, pri Jurjetu so bili v matični družini 4 otroci, pa starša. Kaj še? No toliko, da se ne boste ustrašili, jaz sem tudi stalni diakon v cerkvi. Ja. Stalni diakon posvečen leta 2019. No, zdaj bo vam malo predstavila svojo pot, ampak zdaj ne mislim, da so prišla učiti. Bova svoje življenje malo predstavila, pa prosil vmes, da mogoče kakšno vprašanje, če vas kaj zanima, bolj detaljno. Drugač pa, no, spoznala sva se, da jaz povem, kako sem svojo ženo spoznal. Sem sedel v Idriji, v kavarni, ko smo bili mulci taki, že se pravi, na začetku svoje tiste poti, ko sem začel v službo hoditi in se toliko spomnim, ko sem gledal skozi okno dol, je tista pot pele točno proti gimnaziji Idrija in tam hodijo, učenci so hodili mimo in jaz sem odgrnil tisto veliko zaveso, težko, če si predstavljate, tiste težke zavese iz kakšnih, ne vem, gledališč, kaj žamet, kaj je vsaka tista zavesa je težka, verjetno 100 kila, ne, in te sem malo odgrnil, a nisem zagledal lih svoja žena, se mi je tako lepa zdela. Kako ne rečem, danes mi še lepše zdi. Sicer sva hodila v isto osnovno šolo, tako da čist neznanca nisva bila, pa tudi najni hiši sta ene 5 kilometrov narazen, tako da, ja, res je v drugi vasi, ampak v isto šolo so pa le hodila par let narazen. Dobro, pa v tistem času jaz nisem bil zainteresiran za tebe, pa enkrat preskoči ta iskrica. Dobro, pa so pa hodila tako 1-2 leti, pol me je pa... V srednji šoli, v moji srednji šoli, ti si pa že končal. Ja, in potem me je pa pustila. Ja, meni se je zdelo, da je čist preres, da meni pa vse življenje pa s tem človekom že ne bom in se mi je zdelo, da moram še kaj drugega spoznati in se mi je zdelo, da je tako prav, no. In je bila seveda na nekni kmetiji, kjer smo zdaj doma, smo zraven naredili hišo, ne, je rekla njena stara mama, ki je bila še živa, jaz, ko sem prišel k teli hiši, pa sem pa na kakšen žur, smo šli skupaj, ne, pa sem jaz zmeraj vozil. Je rekla stara mama, sam mi rekla, da ne bojo šli hrunti, ker zdaj bo Jure sigurno zahteval kakšen, zdaj, ki si ga pustila, kakšno odškodnino, kaj taha. Ja. Ampak ja, bili smo pa še zmeraj prijatelji, še zmeraj smo bili večino vikendov se družili. Jaz sem sicer gledala tudi za drugimi, pa vsak je imel veliko dobrih lastnosti, veliko dobrih stvari, ampak nisem mi pa zdel, da bi bil človek, s katerim bi lahko imela otroke. In ne vem, koliko let je bilo, kar nekaj. Ko se mi je enkrat na
Smo praznovali skupaj novo leto, sem pa postala ljubosumno na eno cimro, ki je bila z nami na praznovanju in se mi je zdelo, da se pa preveč okrog Jureta smuka. In sem pa sama sebe malo presenetila. No, pa, ko so enkrat prišle spet skupaj, pa so se pa prav hitro zmenila za to, da bova živela pri njej doma, mislim, da bova tam si uredila dom, pa da bo hišo zgradila, pa da se bo poročila, tako da so prav hitro pa v naslednjem letu, leta 96, 1. junija, ne? So se poročila. Jaz sem najstarejši otrok doma, tudi z kmetije malo naprej, ampak še višje, pa še bolj zahtevna kmetija. Tako da so bili malo žalostni, ker sem šel od doma. No, potem smo pa tukaj v tej hiši smo bili najprej skupaj na stari kmetiji, potem so začela pa hišo delati in potem so prišle pa preizkušnje. Dva sva bila prepričana, da otroci so nekako, kako naj rečem, normalna stvar, ki nama pripadajo. Tako, tisti, ki pripada, in je prišlo takole, da je bila žena noseča za dvojčka, pa punčko, že koliko, 6 mesecev ali 5, ja, je imela splav in potem je to ratalo še 3krat, tako da imava 5 angelčkov v nebesih. Ja, jaz sem imela idejo, da bova se mlada poročila, mlada imela otroke, pa nama to ni lih šlo od kraja, v bistvu sva bila 5 let poročena, pa še nisva imela otrok, živih otrok, ja, imela sva pa 5 angelčkov, ja. Meni je bilo to še kar stiska, jaz sem videla, da si Jure močno želi imeti otroke, pa jaz nisem bila v stanju, da bi mu rodila kakšnega, in je bilo to, se mi zdi, kar eno zahtevno obdobje. In veliko razočarana, ko sem bila noseča, pa sva pričakovala, pa se je že nekaj zgodilo, da se to ni šlo po najnih načrtih. V tem mi je bila v pomoč ta Vira, ker jaz, ko mi je bilo najbolj težko, sem iz Jobove knjige brala, pa sem si mislila, ja, Eden je bil pa še bolj nesrečen kot jaz, se da preživeti, nekako sem si tam iskala tolažbo. Ne vem, kaj še, povej ti naprej. No, jaz, da grem malo nazaj, jaz sem se poročil zelo tako verno družino, tudi pri nas smo bili verni, tako tradicionalno, ampak jaz sem v srednji šoli tako hodil k maši zato, ker so bili vsi tam, Sem šel še jaz, ampak nisem nič čutil, tako da ko sem se poročil to hišo, je mene najbolj jezilo to, ker so pri tej hiši poslušali Radio Ognjišče. To mi je šlo toliko na živce. Ne vem, danes vidiš, mislim, kad nazaj gledaš, kaj dela Hudiča. In zdaj, če malo preskočim, prav na začetku najne poti me je pripravila, da sva šla peš na Sveto Goro s sosedno župnijo, Spodnjo Idrijo, to je kar 40 km. Pač sem šel, to je hoja po noči, in pol sem se jaz na sred poti približno še noga zvil in sem bil toliko jezen, najprej na ženo, na Boga, na Marijo, na vse, in sem prišel na Sveto Goro, tam sem bil toliko hihtav, ne znam povedati. Ampak pol je bilo pa treba tam 1-2 ure počakati, sem malo zaspal tam v tistih klopeh, in ko sem se zbudil, se mi je zdelo, da je čist nekaj drugega, ne vem kaj, ampak od tiskrat naprej se mi zdi, da se je nekdo hotel vrniti v najno zvezo. No, pa zdaj, če malo preskočim spet
na tisti čas, najih preizkušenj, tistih prvih takih, so začela v tistem času tudi hišo zidati in jaz se spomnim, ko je bilo spodaj, recimo v pretličje, je bilo za zalivati tlakove, pripravila, ker sem v bistvu smo sami zidali, največkrat sam tudi. In sem polagal tiste mreže, sam tudi tisti temelj, tudi smo v kletišču in se spomnili, je bila žena spet na tistem posegu, na čiščenju, po enem splavu. In sem padel tam na tla in sem jokal tam v kotu. Sem rekel pa, Bog, kaj delaš ti z mano? Zdaj zidemo tle spomenik, komu na čas. Se mi dva lahko govorila, če ne bova imela otrok, ne vem, eno mičkan na stanovanje, en pajzec mičkan, pa je čist dovolj. Kaj sem jaz naredil narobe, da se nama to kar dogaja, pa spet dogaja, pa spet. Pa bojo rekli, ja, da moški ne žaluje, ne? Dobra, ženska to izjoča, ne? Ampak mi moški pa ne smemo jokati, ne? Ker ni fajn, mislim, moški ne sme jokati, ne? To ne smeš pokazati, ampak noter te pa zlomi. Tako da, hvala Bogu za take preizkušnje, ker če vam pride moški, da se je zazjokati, se kar dejte, ni problema. In v tistem času sva tudi videla, ko so hodila od tistih zdravnikov, pa porodnišnicah, pa dol. In ko prideš, to mi je toliko ostalo spominjeno, ko prideš recimo tam v Ljubljani v Leonišče, ne? Prideš po stopnicah, če greš na levo, se pravi, da tista ženska nekaj normalno poteka, ta nosečnost, če moraš pa na desno zaviti na hodniku, so pa komplikacije. In tiskrat vidiš, koliko več ljudi gre na desno. Koliko jih je med nami takih, ki so bili preizkušeni. Potem šele spoznaš in ugotoviš, da je otrok dar, da ti je dan, da ni to ena pravica in da ga potem vzgajaš. Slomšek je rekel, da imaš samo dve reči za narediti prav otroku. Čisto ne drugega. Dve. To ga da paziš, da se mu kaj ne naredi, pa da je naučiš, da ima Boga rad. Preveč kompliciramo pri teh stvarih. To? Ja, ne vem, mogoče jaz sem osebno vero nekako pridobila v teh dijaških letih, v času srednje šole. Hodila sem v Stržišče, ena pomembna oseba je bil zame, tudi Vinko Kobav, in se mi zdi, da tam smo se mal, da sem se po eni strani najdla, ja, ka pa ni za zmerje, ja, ka moraš utrjevati naprej. Ja, tako da jaz sem posebno v tistih letih preizkušen, sem se zelo kregal z Bogom, tako. Čutil sem, kakor da en vsiljivc hodi v moje življenje med nama in da naj nekako, kakor da naj nima rata, ne. In če zdaj gledam nazaj, če človek ima preizkušnje, takrat ima Bog še najbolj rad. Tiskrat mu je mar za njega, zato ker iz tega zmeraj, ne vem, zrasteš malo. Jaz na začetku najine poti sem bil tak zelo oster kamen, špičast in vse te stvari skozi ta leta je tako, kot da bi tisti kamen spustil dal po enem, skozi eno tako poplavo, ko je prišla zdaj skozi vašo dolino, ampak počasi riba tiste roste, robove in šele po tolikih letih vidiš nazaj, zakaj je bilo dobro. Mogoče je bila ta preizkušnja še najbolj prav prišla meni, zato ker sem bil na začetku najine poti, sem bil
res tak, ne vem, vse sem še danes, ampak moče sem tiskrat še večji egoist, tako ošaben in polno enih takih reči, samovšečnost in take reči. In to te počasi tako te brusi in te spravlja tako do podna. In šele, ko si tam čist na tleh, pol šele se lahko odvineš. Ko ne moreš reči, zdaj pa jaz držim življenje v svojih rokah, ker ti res spozi skozi prste, ker nimaš kaj več. In takrat da sem jaz osebno šele lahko rekel, če ti misliš, Bog, da je kako drugače boljš, kot jaz mislim, pol ne pa gre malo drugače. Ne? In pol, ne vem, najprej je bilo tole ena taka vesela novica, da je bila žena zanosila in je, ko so enkrat zdravniki pa runtale, da je najbolj problem ta razrahljan maternični vrat in se je tako mašeto dal zmeri pri tolikih tednih se namestil, ampak pol je bilo pa takole, za 5 otrok je bilo potrebno, da je ona vse, celo nosečnost v bistvu totalno preležala. Ne? In se spomnim, ko sem je nesel v avto, pa zadaj prepel, pa v porodnišnico, pa na pregled, pa nazaj, pa iz avta v hišo, pa skuha to, pa to, stalno, ne? Dobro, da sem bil, nekaj sem bil, ko sem bil doma, tudi zjutraj, ko sem še hodil v službo na črpalko, dole v Spodnje Idrijo, zjutraj najprej, ko smo že v novi hiši, ne? Najprej v avto, pa 100 metrov naprej, pa nesti na kavč, pa popoldne prinesel nazaj. Nekaj sem tudi hodila, ampak ja, za vsakega sem se pa malo več upala. Ne? Na začetku je bila pa, ja, tista prva uspešna nosečnost, če se lahko reče uspešna, no, je bila pa res, ja, prežeta z eno skrbjo, strahom, nehotovostjo, kuk smem, kuk ne smem. Pri drugi sem bila že malo bolj pogumna, pa se je končal 2 meseca prezgodaj, ampak no ja, fant je v redu. In se mi zdi, da je uživala v nosečnosti, sem pri tapetem, da sem se res počutila blagoslovljena in tako, da že malo sem vedela, kako ravnati oziroma tudi kako zaupati, ja. No, za mene je bil recimo največji dopust, se je začel, ko je Ana rodila, ker sem vedel, zdaj bo pa lahko sama šla po Hodila po stopnicah, ja, tako, ne. prinesla si sama drva, Ja, tako da je bilo. sama krompir, da sem skuhala. Ja, Ja, kriterije higiene, pa čistoče, pa reda smo precej znižali, ampak preživeli pa smo. no, tako da če pridete k nama, ne, pa da vidite, da imamo, ne vem, da je v kuhinji polno enih posod, tista kuhinjska, da je polna, ne, pa ste lahko prepričani, da so se naši otroci najedli, ne. Pa če pogledate tam v kopalnico, pa da so spodnjice na tleh pa mokre brisače, pa veste, da se tudi umivajo. Da so se tudi preoblekli. Tako, ne, pa če takole, ne, v redu. Ja, in pa enkrat so pa v Idriji je župnik organiziral katehetsko pastoralno šolo, da pa ne bo treba v Ipavo ali pa v Koper, in se je kar nekaj ljudi prijavili. Jaz sem se tudi čutila nahorjena, ampak jaz sem takrat mogla še narediti po bolonjskem programu, ker prej sem bila višja medicinska sestra, da sem dobila naziv diplomirana, da sem lovila še tista zadnji vlak, sem se mogla upisati v šolo in zato je pa ta klic slišal tudi Jure in sva se pa zmenila, da se v to pa on upiše. Ja, sam do tega je prišlo. Jaz sem jo toliko, ne vem, skozi življenje, zdaj tam je malo vere prihajala noter skozi ta zadnja vrata, ampak moram zdaj reči, da ne, za mene je žena Sveti Duh in ona je mene spet pripeljala na pot Gospodu, ker sem bil že čist tako oddaljen. Torej,
pa sem se vmes enkrat že upisal, sem rekel, nekaj bom pa tudi jaz študiral, nekaj so že vsi nekaj, ne, jaz drugače sem prav osnovno po poklicu strojni tehnik, pa sem se upisal na eno ekonomsko šolo, tako ob delu, pa tisto en letnik, pa ni bilo nič, ne, tako. In pa je res tole prišlo, tako kot naročeno, ampak ne izgolj, bi rekel, nisem šel tole, da bi poglobil vero, ampak da bi pač nekaj hodil, ne, tako. Zdaj, če že nekaj moraš, ne. Zdaj, če že žena imam več študirana, pa ne moraš ti biti pa tam. Ampak meni je bilo pa všeč to, kaj vsakič, kaj je prišel s predavanja, mi je tam razlagal, kaj so se učili, kaj je novega spoznal in se mi je zdelo, da imam tudi jaz veliko tega. Ja, dobro, no, zdaj ta prva izkušnja, kaj je bila, to prvič, no dobro, smo začeli šolo v Idri in se cel oddelek se je preselil v Idrijo, zato ker je tam čez 30 slušateljev, so tudi iz Kopra hodili v Idrijo, ne, to 4 leta. In je, no, ta prvo predavanje, kaj je bila filozofija in jaz filozofije v srednji šoli nisem imel in sem prišel doma, sem mislil, da mi počer glava me toliko bolela, se je, ko zdaj, če bo pa tako, pa jaz tega ne gremo, ne. In pa skozi te leta, ne, to je bilo pa vsako soboto, ne. Tako da je bilo kar obremenito glede na še delo doma, pa kmetijo, pa to, vsako soboto je to doma. Soboto popoldne. Ja, tako da jaz sem... V petek popoldne sem jaz šla v šolo, v soboto zjutraj tudi, pa ko sem prišla nazaj, se je pa tep mislim, da je ob 2 ali 3 začel. Ja. Vmes sva kdaj otroke še sosedu nesla k mojim staršem, da so pa skrbeli en tuk. Sam sem pa jaz v tistih letih tako čutil, da žena to malo moti, ne? Da ni lih... Tako sem zmeraj čutil, da kaj pa se pa jaz grem. No in pa, dobro, sem naredil za 4 leta, pa diplomo, pa za tistem pa še, je bilo pa možnost kar iti naprej, še na biblično smer, pa se še tam tisto diplomo naredil. Je bilo pa treba pa v Vipavo hoditi in pa sem začel v svoji župniji poučevati verouk, pa ne vem, tisto par let, pa je pa župnik, oziroma v koprski škofiji, to je bilo že prej pomanjkanje duhovnikov in pa so iskali za to cerkljansko enega, ki bi pa prevzel, to je bil tak pilotski projekt, če bi prevzel tole, da bi imel besedno bogoslužje v nedeljo na mesto Svete Maše. Zato, ker zdaj tam je tista naša župnija zelo velika, je več župnij združenje skupaj v župnijo Cerkno in tam je 19 podružnic. Takrat je bilo pa tu še 7 samostojnih župnij ja. In 2 duhovnika se nista zmogla dati na to koncev. In potem pa so me prigovarjali, če bi, da bi me umestili na mesto akolita, to je v bistvu Mašni pomočnik. Mašni pomočnik, ali pa ta višji strežnik, kako ne, drugače laično povem. No, pa njih tistih prigovarjenih sem to privolil in sem začel imeti na mesto maše v nedeljo, a ne, takole sem krožil po tistih prejšnjih župnijah besedno bogoslužje. Morda ste že bili pri kakšnem takmu bogoslužju, v bistvu zgleda zelo tako, ker maša sam tisti drugi del, maše evharistični del tam manjka, se pravi do pridige prošnje za vse potrebe, potem je pa kar obhajilo naprej, oziroma se gre po posvečene hostije v tabernakl, obhajilo, pa naprej oznanila v bistvu. Pa so začeli govoriti ljudje, da je tu mala maša, ne, tako. Ampak nekateri pravoverni pa niso prišli, ne. V vsaki prejšnji župniji je nekaj pravovernih, ki... So poiskali mašo druge ali so bili pa doma? Raj so bili doma, ne. Tako da sem prav presenečen, da vas je toliko pri sveti maši tukaj na kupu. Ne, tega pri nas dal, ker so te grape, ne, vsaka vas ima svoj glas in morda z kakšne vasi tudi ne sme v ta drugo vas, ker pač tako je, ne. Pa počasi se tali tole, ne. No in potem pa sem bil 5 let ali malo več ta mašni pomočnik in vmes me je nagovoril
župnik, pa že prejšnji župnik, tudi pa je rekel, pa ti a čutiš kaj klic, da bi šel za stalnega diakona. Jaz tiskrat nisem niti vedel, kaj to je. In pa je prišel župnik z idejo, da tu napiše škofu Ja, in tako. se pa Tako da, sta napisala prošnjo. ja, se pravi, duhovniška služba pozna 3 stopnje. Najnižja je diakonat, duhovnik, škof, najvišje. Te 3, ta najnižja stopnja, diakon, strežnik, je pa na 2 dela razdeljena. Eno so prehodni diakoni, tisti, ki potem postanejo duhovniki, eno so pa stalni diakoni, ki so lahko poročeni ali pa neporočeni moški, ki so pa stalno potem diakoni. To se pravi, da jaz sem mogel tudi podpisati, oziroma ona je mogla podpisati meni, da se s tem strinja, jaz pa tudi se zavezati k temu, da če mi žena umre, da se jaz potem več ne poročim. A ne, če je diakon do takrat poročen, do posvetitve, je poročen, če pa ne, se pa tudi zaveže celibatu, a ne? Tako. Ja. Zdaj, kakšne so te naloge diakona, kar se tukaj v cerkvi vidi, recimo okrog te liturgije, ima lahko ta besedna bogoslužja, potem lahko prisostvuje poroki, ima krst, pogreb, deli obhajilo, tako. Pa Karitas. No, pa so druge reči. Mislim, bolj je ta služba namenjena pomoč drugim, tako kot Karitas, ampak to ne pomeni, da imaš pri Karitasu biti, ne. Ampak bolj je naloga diakona, da v tebi vidijo to, da daješ ti zgled drugim, da čutijo, da je treba tudi drugim pomagati, ne. Jaz najbolj to v tej smeri čutim. Če me kdo vpraša, zakaj sem se za to odločil, ampak nisem se jaz, ampak zgleda, da je Bog tle noter nekako se zrinil toliko, da sem jaz potem zraven zakramenta svetega zakona rekel še enkrat ja, da Bog zbira tako, kakor jaz, če bi rekel tole 20 let nazaj, bi rekel, a te zdaj ustrelim ali te čez 5 minut, če mi kdo to rekel, ne? Ker sem bil toliko jezen na Boga, toliko mi bil oddaljen, da ne vem, res se stvari tako obrnejo, da koga zdaj, če koga srečam, ne, pa ga navorim, pa prav, ja, ne, to ni za mene, ne. Ker jaz že tukaj malo vidim, tako, da je nekateri imate pa kar iskro v očeh. Ne odlašati, še zmeraj lahko rečeš pol ne, ampak če čutiš, da moraš odgovoriti na to Božjo ljubezen, ne. Se pravi, ko enkrat pride toliko delež, da glede na to, kar ti Bog sedaj, ko vidiš, kaj ti da, kako se to pelje, da je to sam odgovor na to, da te ima rad, ne to, da si se sam odločil, ker če si se sam odločil, pa si falil. To je tako ljubezen, kot dva, kar se zalupta, pa se pa zmenite, da boste se poročila, pa skupaj živela. Približno takole je ta stvar. Ja, kdaj si rekel, da si se prepiral z Jezusom, kot da je on sovoznik, ti pa šofiraš. To je. Ja, in si rekel, kaj mi je tega treba, se lahko on šofira, pa jaz sedim zraven. Ja, to na je. Ta način. Ne, to je, kako naj zdaj razložim tole. Te 3 stopnje kristjanov smo. Prvi, recimo tam Jezus štopa pri cesti, pa mi se peljemo z avtom, pa nekateri se kar mimo peljemo, pa pustimo tam ti zaštopare, sej vemo, kdo je. Recimo pa drug tip te kristjana zagleda štopar, pa mu ustavi, pa reče, pa sedi noter, pa ga pelje naprej. In pa še tista tretja, se ustaviš na pri štoparju, pa reče, lej, pej ti pelet, ka znaš boljše. Ampak prevzameš riziko, ker mogoče se ne boš pripeljal do tam, kjer si sam želel, tudi mogoče ne bo v času tistmu, ki si sam želel.
Pot bo precej drugačna. Ja, te stvari, Kot ja, si to si je kar zamislil. riziko potem, a ne. Ampak to je tista, zdaj, če hočeš, dokler sem jaz držal življenje tako v rokah, so se nama dogajale hude reči, a ne, če zdaj tako nazaj pogledam, niso bile nič hude. Je bilo pač ena preizkušnja, ampak tistkrat sem bil jaz tista ranjena žival, ki se je vse zgrnila na mene, ne, in na moja žena. In kdo mi je to delal, ne? Ja, pa ko se je odločil za stalni diakonata, oziroma za to pot diakonata, se je tu 3-5 let priprav. Enkrat na mesec je bilo srečanje, midva sva hodila v Nazarje, s večinoma sem bila tudi jaz zraven, ker se to je tudi zaželeno. In se mi zdi, da smo se tam oblikovali ena taka fajn družba, ena tak, sva sklenili taka prijateljstva, taka bližina. Ko hodiš po tej poti, no, s tem, da vidiš, da so tudi drugi se ubadajo s podobnimi težavami. Jaz sem se velikokrat spraševala, kaj bom jaz s tem, nastopanje pred ljudmi, to je bilo zame, niti berilo težko preberem. Ampak, no, Bog pa skrbi, da se vse da. Ja, je rekel škof, ki je izrazila željo, oziroma pomislek žena, ne, kaj pa to zdaj, ko bo mož diakon, pa bo gar pred oltarjem, ne, kaj bo je pala otroci, ne. Ja, koliko bo tu pritisk tudi na otroke. Jaz sem se s tem še kar ukvarjala, ne, in ta naš škof Jurij Bizjak je tak moder mož, je rekel, a veste, meni se pa zdi, da če je pa oče otrok diakon, pa ni tu najhujša stvar, kar se otrokom lahko zgodi. In tako tudi doživljamo. Mi imamo toliko dobrega škofa, tak je res oče, tako čak svetopisemski. Tudi včeraj smo bili na srečanju vseh slovenskih diakon v Dolu Strunjanu in letos nas je bilo že vseh skupaj že čez 80, nekaj je bilo tudi žena, ne, niso lih vsi žene pripeljali sabo, ampak večinoma pa ja, ampak... Čez 40 diakonov se je tega udeležil. Dobro, tle v ljubljanskih škofijih imate, na škofijih imate kar nekaj, da v Kopru smo pa samo 2 stalna diakona, tako da tole je tudi meni, recimo, ko se kakšne slave pa take reči, jaz moram imeti v Koper, dol, recimo pri teh svetih mašah pa prisostvovati, pa kakšne druge reči. Ampak je pa toliko moder škof, da mi je v dekretu napisal takole, da se mora bogoslužje po teh cerkvah, župnik, kateri sem jaz umeščen, cerkno, oblikovati takole, da jaz lahko še zmeraj potem pridem domov, oziroma sem v naši prejšnji župniji skupaj z družino pa ženo pri sveti maši. Tako da jaz, ko sva ženo pri maši tam ne diakoniram, ampak moče so na koru, malo pajo in take rečene tiskatne. Jaz zjutraj grem, o 8:30 imam zmeraj bogoslužje v enem kraju, ne, sam to je tam na Cerkljanskem, je tole, jaz pridem dole iz Idrijskih Krnic, pa nekam nazaj v hripe je ura, najdaljš je uro za iti stran, drugače pa vse tam 45 minut je kar daleč, ne. Pa porabno vse tiste pasje steze, da jih oberem, če bi šel pa okrog prav po asfaltu, bi bilo pa to kar daleč. Tako da je kar obremenito tole tudi za mene pa za družino, ker v nedeljo imamo pri nas najbolj razforšolan dan, ne, čeprav bi moramo biti najbolj umirjen, se pravi dopoldne bogoslužje, pa maši pa prijemo nazaj kosilo kuhamo, pa je treba pa že te otroke razvažati, pa unga tam, da se tole razpele, da gre v šole. Tako. Mogoče bi jaz sem tu še, da kako bi rekla, to izobraževanje v smislu diakonata, se mi zdi, da je obema veliko dal, da kdaj se mi je zdelo, a že spet,
ampak palka si prišel v soboto domov zvečer, si videl, da si pa tudi, no, da nama je veliko dal, no. No, sam, prav, kdo, da nima časa, ne, da če tako naprej gledaš, ne, zdaj 5 let še priprave, pa še prej je bilo toliko, ne. Tega ne reči, pa si se je hitro zalagal, ne, ker tiskaj imamo veliko, že bo gotov še lahko še nekaj, ne. Pri nam bomo cel dan zadelati, je kmetija toliko na višini, da 900 metrov, pa kosimo vse čez 1000, ne, pa še vse tiste izdelke, ki jih izdelujemo, pa take reči. Ampak se da vse tudi, pride kdaj, ko moram hodim v župnijo Idrijo, imeti kdaj pogrebe, tudi če je tam stiska, ne, tam je takole, da imajo lahko pogrebe. Sam s bogoslužjem, pol pa naknadno pride tale Maša Zadušnica, ne, v Cerkni pa še ni tega, tako da v Cerkni prav tam sem imel šele 3-krat ali 4-krat pogreb. Pač je zmeraj Maša oziroma pogreb z Mašo, ne. Ampak to bo, bolj boste videli, ne, ko ne bo več duhovnikov, in bo potreba, ampak tu morate že danes razmišljati, moški, da se zato mogoče malo začnete razmišljati, oziroma še kot župnija, da je potreba, zato ker ta priprava ni od danes do jutra, ne, to je pa dož 5, 6, 7 let, ne, ampak takrat bo lahko pa že kar kriza. In si mislim, da pot, če hočemo imeti živo to našo cerkev v Sloveniji, bo mogla iti pot v to smer, tudi večjih stalnih diakonov, poročenih moških, ki bodo bolj vključeni v cerkev. Ja, Okay. se pravi, ampak lejte, včeraj nas je bilo dalo diakonov čez 50, ampak vsak ima eno drugačno delo, ne, to ni zdaj zacementirano, tam bogoslužiti, ne. Eden mi je prav, ne, da mu reče žena, kaj ti je bilo treba biti diakon, če okoli Faroša kosiš travo, pa diakonire. Lej, Bog te je tam poklical, lej. Jaz ne vem, zakaj, mogoče, da daješ zgled nekomu, da ga blagoslavljaš. To je naše delo, 1. Petrovo pismo, tam na začetku 3. poglavje pravi tako, blagoslavljate, da boste blagoslavljeni. Že vi sami lahko blagoslavljate, tu imate že po krstu to moč in zato vas tako spodbujam, da zjutraj, ko greste od doma, zakonca pokrižete. Otroke, ko grejo od doma, pa ko pridejo nazaj, tu me dva kar prakticirava, pa tako zvečer, ko grejo v poslo, se stisneva zmeraj, pokrižava ena druga in smolva tam zdravo Marijo, ne. Se mi zdi, če se že lahko mečkava, bo pa tudi zmolila skupaj, ne. Hvala Bogu. Pa tako imamo narejeno doma, da se zmeraj zvečer dobimo, čeprav so tudi protesti, ne, pa sem zdaj v najstništvu. Ja, se dobimo, nekaj na kratko zmolimo, ne delamo nobenega terorja, ampak vsak se pa mora nekaj zahvaliti za tisti dan in se lepo, rad si se zahvalijo, ne. Vidiš, kaj me drago tisti dan, ne, pa ker recimo tudi kaj skrbi za drug dan, zato ker ko izrazi neko prošnjo za drug dan, veš, da ga tisto malo skrbi, ne, in je to fajn, če da ven, ne. Tako da to imamo pa res, ne, vsak večer. Še bolj se mi zdi, da nam pa te zahvale, ne, nekako ovrednotijo dan, oziroma tudi nam zbudijo vsaj razmislek, česa vsega smo bili ta dan deležni, ne. To, da preživiš dan, to, da živiš v slohi, ni lih samoumevno, ne. Ja, to zakon, kaj sami veste, je stalna borba, ne, ampak je prav, da je družina, oziroma zakon mora biti bojno polje. Mora biti, ker fajn je, če se vsake 14 dni skrehata, medva se že, ne. Pa ne zanaleš. Ne, ja, ampak tako pa vidiš, da je ena volja, da se ta odnos, ta zakon, da je živ. Da enkrat začneš biti tiho, pa je pa že bolj problematično. Tako da je fajn, če se na glas pove tudi. Ampak je pa to res, ne? Zdaj mi dva sva že 27 let poročena, ampak najo, ko se spajsava, najo bolj boli, kot naj je 20 let nazaj.
In zato, ker čutiš, da ti je sozakonc, da te že fajn pozna, ne? Da ti je drah in ti je hudo, prvič, če si ga užalo, ne? Drugič pa, če ti on nekaj taha spusti, pa si misliš, pa, tako je to prišlo. Ja. Izzivi so vsakodnevni. To, ja. Ne vem, dajte kaj vprašati, ne vem, če sva zadostila pričakovanjem. 10 minut imate časa za kakšno vprašanje. Če bi še kaj bi še? Zdaj, čakaj, 12 let je ta mlajši, ta starejša pa 21. 5 jih je, se pravi najprej punca, pa je fant, tako po 2 let so dali, pa je punca, pa še ena punca, pa fant. To sem pa zabil povedati, da nama ni bilo dano, da sva mlada starša, sva pa mlada stara starša, že en mesec. In je, recimo, tam pri nas na kmetih, je tako, sam da bo pop ta prvi, mene je toliko bolelo, ko mi je ta zmere, pa kaj je bil splav, pa to, že tako te boli, pa ja, zdaj pa da bo popa, Pa je tak mi dva nimova zemlje, zato ker so se preselila na to kmetijo, in so naredila svoje hiše, malo hišnice tam, Dobro, imamo tam, kjer sem jaz doma, kamor bo šel zdaj moj starejši sin, ampak sam da bo pop. Ampak je pa tako, lejte, če je pa ta prva punca, pa je možno, da si mlad star starš, če ne, pa ni nik tukaj. Tako ja, je pa tako, 5 jih je, ampak so toliko različni, tako da pri nas so tudi borbe, kaj je treba hmaš. Pa ne bom šel, pa unu, pa tretjo, pa šeš. Ampak probova držati ti stebr, zato ker so se pa naučila skozi ta leta, da ni lih mus, da otrok res noče jeti, ali pa kakšna druga stvar narediti, ampak otrok te stalno tipa in preizkuša, a si ti še kot stebr, kar si misli, da si, a si še toliko trden, a si že kaj popustil, On te stalno takole žoka, a ne pa probuje, Čeprav on mogoče ni ne žleht, ne sram, ampak on tole probuje. Tako da tisti tamičkan, tisti je pa kar nabrit. Mislim, tako. On je un dan izjavil, tako pri kosilu, še nekaj cajta nazaj. Dan je pa se že odločil, rekel, kam bo šel. Najprej bo šel v Želimlje, v gimnazijo, pa bo šel pa na Fri. Pa gledam, kaj je to Fri, In tam ima bolj tiste igrice šel pa, mislim, tako. Če je le možno. Tudi na kmetih, a držiš, da dela, ampak ko ga zmanjka, moraš hitreje gledati, veš kam, Tako da je res, je pa res problematično tam, kjer nimajo nič za delati, pa se res otroci izgubujejo tam za ekranom in je to kar težka stvar, še pri nas, ampak saj, tako da... Od leta 2019. 21. junij. Tako ja. Ali pa 24. Tam nekje. Ja, jaz sem pozabil na začetku, makar so pa pot zmolila priti Sveti Duh, pa bi zdaj, če bi skupaj mi zmolili priti Sveti Duh, da bi to, kar so mi dva povedala, najprej nama nekaj koristilo. A ja, še to hočem reči, če ti eno težavo poveš na glas, pa veš, da jo imaš, posebno pri nas moških je takole, da mi se zakopljamo, ker imamo težave, se zakopljamo na luknjo, pa moraš pa tam sam to prepajsati, ne smeš na glas to povedati. Ja, jaz pa še vem, da imam težavo, pa jo moram ubesediti, da vem, da jo imam, sicer moš kdaj to razume, da mora on rešiti, ampak se pa probava zmeniti, da to je moja težava, ka moram povedati, ka moram ubesediti in da je veliko to, če me zmore poslušati. Tako da jaz vam želim korajže, ker tle kar vidim par kandidatov tako.
A veste, kako jaz rečem, ko gremo od doma med dva, ne? Zdaj, najprej naj vprašajo otroci, kdaj boste nazaj prišla, ne? Zdaj, tisti, ki se še doma, ne? Da pa vejo splanirati, kdaj je treba začeti posodo pa spravljati. Prej je pa off, ne? Zdaj me je pa misel šla. Neč. Čakaj, se bom spomnil. Ja, zdaj čist mi je šlo, ne? Pride. Ja, tole, nekaj sem hotel, nekaj bruza vam reči. Tu je najna zgodba, zdaj vsak od vas mislim, da bi lahko podobno povedal, nismo nič med dva posebna. Prišla so pa zato, ker ste ne povabili, ja. Ja. Tudi. V redu, jaz vam želim res vsakmu izmed vas, pa kličem blagoslov tudi nad vas, da bi vsak skuril življenje za dobro, zato ker nam je bilo dano, ker je zastojn. In so naša imena že napisana v nebesih. To pa. Tako da imamo pa odgovornost, kaj s tem naredimo. Imamo res svobodno voljo, pa tudi odgovornost. No, se pravi, je takole, ker je bilo danes prvo evangeliju, smo povabljeni na svadbo, ne, in mi je ena taka lepa primera, ne. Orel planinski se vozi tako po tistih skal, pa nad prepadi. In mi mislimo, ne, kako se ima fajn. Kakšen lep razgled ima. Ampak če mi vemo, kaj on gleda, orel gleda dol, kje bo najdel svoj plin. A ne, ravno tako smo mi v življenju večkrat, smo na višini, ker nam je od Boga to dano, ampak gledamo dol v tiste posvetne reči. Je škoda. Dajmo malo ta pogled dvigniti. Pa naj bo, pridi Sveti Duh, napolni srca svojih vernih in vžgi v njih ogenj svoje ljubezni. Pošli svojega Duha in prerojeni bomo in prenovil boš obličje zemlje. Molimo. O Bog, Sveti Duh nas razsvetljuje in uči. Naj nam pomaga, da bi v življenju spoznali, kaj je prav in vselej radi sprejemali njegove spodbude po Kristusu našem Gospodu. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Pa korajžno naprej.